Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvije čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasno izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Kengruji na mesečnem travniku. V čudoviti deželi, kjer so prostrani travniki polni dišečih cvetlic in kjer je nočno nebo razsvetljeno z neštetimi zvezdami, je živela družina kengurujev. Najmlajši med njimi, majhen kengurujček, po imenu Piki, je bil znan po svoji radovednosti in ljubezni do zvezd. Nekega večera, ko se je luna počasi dvigala nad obzorje in so zvezde začele svetiti na nebu, se je Piki udobno namestil v topli mamini torbici. Mamica kengurujka ga je nežno zibala in mu šepetala: "Piki, zapri oči in prisluhni zvokom noči. Pusti, da te luna in zvezde popeljejo na čarobno potovanje." Piki je zaprl oči in v trenutku se je znašel na čudovitem mesečnem travniku, kjer so cvetlice sijale v srebrni svetlobi lune. Vse okoli njega so se nežno zibali srebrni metulji, ki so svojimi mehkimi krili ustvarjali nežne zvoke, kot bi prepevali v spavanko. Travnik je bil prekrit z mehkim, srebrno svetlikajočim se mahom, ki je Pikija nežno škačkal pod nogami. V daljavi je zaslišal zvok čudovite harfe. Sledil je melodiji in prišel do velikega kristalnega drevesa, ki se je svetilo v mesečini.
na drevesu so sedele svetlikajoče se ptice, ki so igrale harfo z mehkimi perutmi in ustvarjale najlepšo glasbo, kar si jo lahko zamislite. Piki je bil očaran nad lepoto drevesa in melodijo, ki ga je oddajalo. Usedel se je pod drevo in zaprl oči in si dovolil, da ga glasba ponese v sanjski svet. Medtem, ko je poslušal harfo, je začutil, kako se ga dotika mehak vetrič, ki je nosil sladek vonj cvetlic. Nenadoma je pred seboj zagledal majhno svetlobno pot, ki je vodila globoko, globoko v gozd. Piki je pogumno stopil na pot in hodil, in hodil, in hodil, dokler ni prišel do kristalnega jezera, ki je sijalo kot zlato pod mesečino. Na površini jezera so se igrale majhne srebrne račke, ki so plavale v krogih ter ustvarjale čarobne vzorce. Pik je pokleknil v obali in opazoval, kako se voda blešči v mesečini, medtem, ko so račke veselo plavale po vodi. Ob jezeru je opazil tudi skupino svetlikajočih se pikapolonic, ki so plesale po rožicah. Vsaka pikapolonica je imela na krilih majhne zvezdice, ki so se svetile v temi. Piki se je nasmehnil in se jim pridružil v plesu ter užival v čarobnosti trenutka. Ko se je bližal konec noči, je Piki začutil, kako ga objema prijeten občutek topline ter varnosti. Zvezde na nebu so se začele poslavljati, luna pa je počasi izginjala za obzorjem. Piki je vedel, da je čas, da se vrne domov. A ni bil žalosten, saj je vedel, da se bo vedno lahko vrnil na mesečni travnik v svojih sanjah. Z nežnimi koraki je Piki zapustil čarobni svet ter se počasi prebudil v topli mamini torbici. Njegova mama ga je nežno poljubila
in mu zašepetala: lahko noč, moj mali sanjač. Vedno si bo zapomnil ta čarobni trenutek in vse lepe trenutke, ki si jih doživel. Lahko noč. Lahko noč, moji mali otroci. Naj vas mesečna svetloba popelje v sladke sanje, kjer boste plesali z metulji, poslušali harfo kristalnega drevesa in opazovali, kako račke plešejo na zvezdnih jezerih. Dovolite si sanjati o čarobnih svetovih, kjer je vse mogoče. In vedite, da vas bodo zvezde vedno varovale. Lahko noč, moji dragi otroci.